Prva jed, ki vam jo bom predstavil, je specialiteta na letošnjem meniju. Jed se imenuje šefov raviol. V samem raviolu se toliko dogaja in na celem krožniku je toliko sestavin, ki so različne, ampak skupaj tvorijo eno tako ful lepo harmonijo. Bomo naredili testo. Tukaj imam špinačni klorofil. Veste, kaj je klorofil? Kaj je špinačni klorofil? Kaj je ga? Veš? Barva od špinače. Barva od špinače. To je špinačna barva. Tako. Barvilo. Tako. Kako pridemo do tega klorofila? Zavremo vodo, slano vodo, damo noter špinačo, jo blanširamo, ven vzamemo in zmiksamo na fino. Potem damo na cedilo, da se odvečna voda izteče in uporabimo res samo tole kremo. Se pravi, špinačni klorofil zmešamo z rumenjaki. Tukaj sem jaz videla, ful veliko je bilo rumenjakov za takšno količje. Zelo veliko rumenjakov, ja. Zelo veliko rumenjakov, ja. Mi smo delali včasih na kilo ostre moke, tam 10-12 jajc. Mislim. A, klele gre več, klele gre, aha. Zdaj ti bom na pamet rekel, ker sem zmanjšal količino. Tam okrog 32, nekaj takega. V glavnem, ja, ker je jajčno testo, ja. Aha. Lahko ga zavijete v plastično folijo. Najboljše je pa v profi kuhne, da ga date v vakuum vrečko in vse skupaj zavakumirate. Zdaj pa prvi del nadeva. Naredili bomo jurčkovo kremo. Jurčkova krema je pa sestavljena iz jurčkov, šalotke, česna, lovor, timijan. Zdaj pa vse skupaj malo deglaziramo z vodo. Ko voda povre, damo še sladko smetano. A je pomembno, da začinimo jurčke? Jaz jih bom na koncu. Lahko bi jih že zdaj, ampak če zdaj solimo, bojo takoj izpustile vodo. Še vse skupaj malo pokuhamo, pa zmiksamo. Tako, ta čas, ko se nam tale omaka štima, pa lahko začnemo za zelenjavo. Ok, zdaj pa omaka. Sladko smetano in mleko zavremo, dodamo naribano gorgonzolo, dobro premešamo, damo noter kari, še enkrat premešamo, po potrebi solimo pa popramo, damo soj in lecitin, pa omako spenimo. Lahko damo mi te raviole pol v skrinjo, tako je, direkt na ne. Nič. Boš kasneje videl, zakaj. Načeloma ni problem raviole, ampak vse je odvisno od nadeva. A ne, odvisno, kakšno imaš nadev. Tukaj je nadev res specialen, tako da si ne moreš tega probošati. Ne. Vsak dan sproti. Evo, še en del našega nadeva, to je pa špinača. In glede na to, da bo to v raviolu, se moramo znebiti vode. Če ne, bo raviol šel narazen in pokal in ne bo v redu. Tukaj imamo mlado špinačo. Prej sem jo že malo solil, malo popral. Pa prepražene pinjole. Evo, to je pa tekstura testa za raviole, ki mora biti. To in potem ga odrežete na kvadrat. Smem prosa, če sam ta nož zraven postavite k dolžini... Ja, en nož. Ja, evo, je dolžina noža. Evo. Recimo, da je to en nož, no. Evo, pa imamo mero. Tako, zdaj se ga bomo pa kar počas lotali. Tako, čist nežno, ampak res, res nežno namažemo robove. Tako, na sredino damo špinačo. Potem pride jurčkova krema. In zdaj še zadnje, kar pride na vrhu, je pa rumenjak. Tilan, zdaj veš, zakaj ne gre zmrzant? Ja, ja. Zdaj rumenjaka. Kaj se zgodi, če daš rumenjak zmrzant? Zmrzant.
Tudi pol, ko se vtaja, kaj se zgodi? Mislim, je... Gumijast je. Tukaj bodte previdni, da vam rumenjak ne steče. In če pride enkrat voda sem noter, je fertik. Tako da bi jih narisal z računalnikom. Ja. To je naš raviol.